Zato naj zagorijo luči, ki so bile v minulih tednih postavljene ob tem pločniku z namenom, da kažejo varno pot vsem, ki bodo ta pločnik uporabljali. Tako so prvič zagorele javne luči ob regionalni cesti, ki povezuje Višnjo Goro in Ivančno Gorico. Postavili so jih ob celotnem novem pločniku. Tako so ga odprli in kakih 50 domačinov se je z županom sprehodilo po njem. Gradnja pločnika sicer sega že v leto 2013, ko so s prenovo regionalne ceste naredili načrt tudi za pločnik. Domačini so težko čakali na to pridobitev. Predvsem zaradi varnosti naših otrok. Otrok, ne toliko naših, mojih, ampak že naših vnukov, ki obiskujejo osnovno šolo in vsakodnevno hodijo na avtobusno postajo na začetku vasi. Naša sogovornica se tudi spominja, kako je bilo, ko ob tej prometni cesti še ni bilo pločnika. Otroke smo običajno spremljali do avtobusne postaje. Prav tako smo jih pospremljali v času gradnje na drugo stran ceste, iz naše strani na drugo stran, da so varno prečkali cesto. Ker je avtobus prišel, nismo mogli čez pločnik, pa ker ni bilo luči, ni se dobro videl. Pa zdaj, ker je pa pločnik, se pa je boljš, pa ker pride avtobus, se vse vidi. Kot pravijo na občini, na videz majhen projekt, pa ni, saj je terjalo kar nekaj naporov in časa, da so pridobili vsa soglasja, dovoljenja in zemljišča. Vas Zgornja Draga ob zelo prometni regionalni cesti je bila že vrsto let nekako v načrtu, da se nekako pešca loči od regionalne ceste. No, letos je to končno prišlo do te faze, da smo lahko dejansko pločnik tudi zgradili. Ivančna Gorica ima kar 137 naselij in vsako ima seveda svoje potrebe. V Zgornji Dragi so veseli tudi novega vodovoda, župan pa je razkril še en načrt. V načrtu za konkretno za kraj Zgornja Draga oziroma za povezavo med Višnjo Goro in Ivančna Gorica pa je gotovo najbolj razveseljiva novica, da bodo v bližnji prihodnosti dobili avtobusno postajališče. Zgraditi pa nameravajo tudi tako imenovani kolesarski križ, od Višnje Gore do Ivančne Gorice, Muljave, Krke, Zagradca, Stične, Šentvida, vse do občine Trebnje. Tako bodo prispevali k boljšim dnevnim migracijam in razvoju turizma.